Kako čakati na izvide? Še ni minilo niti 2 dni, ko sem dala kri za NIFT test in že ne morem skoraj dočakati dneva, ko me bodo poklicali z rezultati. Kot sem že omenila, to traja 7 do 14 dni. To je lahko ogromno časa, če nenehno razmišljaš o tem, ali pa malo časa, če si malce drugače predstavljaš. Zato vam bom zdaj povedala, kako sem sama premagala ta mogoče negativni občutek med samim čakanjem. Na prvem mestu, 7 do 14 dni je absolutno manj kot polnih 9 mesecev. Poleg tega, če ne bi imeli na voljo teh raziskav in ne bi sploh vedeli, kaj se dogaja celo nosečnost, dokler bi rodili, in tudi potem bi bila sama situacija irreverzibilna, kar pomeni, da če bi žal imeli davnovčka, si tega ne bi želeli, bi se mogli s tem pač sprijazniti. Jaz bi se s tem težko sprijaznila na prvem mestu, ker niti ta nosečnost ni bila planirana, ampak sem z velikim veseljem sprejela. Na drugem mestu, ker imam zelo rada in svojega prvega sinčka in tudi svoje življenje, tako da vem, da bi se potem moglo vse podrediti temu novemu nebogljenemu bitju in na prvem mestu bi najbolj trpel prvi otrok, potem pa tudi jaz in moje življenje in moje poslanstvo na tem planetu. Tako da sem vesela, da vsa ta možna testiranja sploh obstajajo, čeprav se mora nekaj časa čakati. Žal, ravno v teh dneh dobivam tudi razne, morda za mene sedaj negativne pripombe, v smislu, ja, veš, tista najina znanka je tudi zdaj zanosila, pa je bila slaba, nuhalna, je delala nifti, je bil negativen. Potem je mogla čakati še na amniocentezo, potem je mogla čakati še na rezultate od amniocenteze in potem je šla pač pojesti tisto tabletko in dobesedno roditi oziroma splaviti. In potem je imela psihične težave, psihični zlom, mogli so jo pomagati strokovnjaki in tako naprej. Take zgodbe sedaj poslušam, ki mi prav nič ne koristijo, ampak ravno zato sem se psihično pripravila na najhujše. V primeru, da se to zgodi tudi meni, imam že spisanih 13 točk. Lahko samo tako pokažem, kako moj dnevnik. 13 točk. Kaj bojo iz tega vseeno nekako plusi? Seveda ni nikoli plus, če neko življenje umre oziroma je prizadeto, to vemo, ampak za mene določene zadeve mi bodo omogočile potem druge zadeve, ki jih imam tudi rada, ki se tudi veselim. In tako sem našla 13 točk, hkrati pa mi je opora tudi mlajši sin, ki ga že imam. Tako da vsaj neko materinsko ljubezen lahko izražam polno še vedno naprej. Če bi se sedaj v tem obdobju dejansko preveč psihično obremenjevala, razburjala, bila pod stresom, bi to lahko zelo negativno vplivalo na plod oziroma otročka, ki je lahko popolnoma zdrav in potem dobi zaradi tega kakšne težave same nosečnosti ali kasneje v življenju, kakšne psihične travme, ne vemo. Skratka, trudim se biti pozitivna in trudim se tudi povezati z njim na nekem globljem nivoju, skušam ga začutiti. Jaz čutim, da je zdrav, da je v redu, se nekako z notranjim glasom umirjeno tudi pogovarjam z njim, ga crkljam, ga že zdaj ljubim, negujem svojo ljubeznijo. Tako da skoraj ne morem verjeti, da bi se kaj takega zgodilo, ampak vseeno dopuščam to možnost. In če se bo zgodilo najhujše, verjamem in sem prepričana, da se v življenju, vsaj meni,
vsaka stvar zgodi z razlogom. Tako da bom tudi tukaj poiskala razlog in se nekaj naučila iz tega, nekaj odnesla in nekako živela dalje, še bolj bogata kot prej. Vsaka izkušnja je zlata vredna v bistvu.